Tako da pripravimo še srca za Božji blagoslov. Pa imamo v mislih, da je tudi ta kraj, čeprav so ti ljudje, ti dobri možje pretrpeli hudo smrt, je dejansko tudi ta kraj prepojen s krvjo mučencev in lahko rečemo, da je to svet kraj. Tako da se mi zdi, je bilo zelo primerno tudi, da smo obhajali to sveto mašo, ker ta kraj nekaj posvečuje. In če verujemo in zaupamo, da tudi njihova smrt ni bila zaman, tako kot ni bila Petrova, kot ni bila Pavlova, pomislimo, takrat je bilo 12 apostolov in pogledajte, v kakšno cerkev se je to razvilo. In seveda smo tudi mi odgovorni, kako bomo prenašali to naprej. Ti možje so pa bili pričevalci te vere, te močne notranje povezanosti z Bogom. Naj bodo tudi oni, ne samo da mi prosimo za njihove duše, ampak naj bodo oni priprošniki pri Bogu za nas. Pripravimo sedaj srca za blagoslov. Gospod z vami. Blagoslovena je vas vsemogočni Bog, ki je s Petrovo izpovedjo utrdil našo vero in jo utemeljil na veri Cerkve. Amen. Bog je po Pavlovem neutrudljivem oznanjevanju poučeval narode v veri, njegov zgled naj vas uči pridobivati brate in sestre za Kristusa. Amen. Naj nam Peter z vrhovno oblastjo in Pavel svojo mogočno besedo, oba pa svojo priprošnjo pomagata priti v večno domovino, ki sta jo dosegla svojim učeništvom. Amen. To naj vam podeli vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Pojdimo v miru.